Zdravo, jaz si skupaj v novem videu, zdaj danes gremo po volan. Upam, da ga danes dobil. Zdaj sem glih kar zaključil vožno motorja. Tule še čelada čaka. Tak da, meni je vroč, ko sto hudiče, ker je avto skozi tule stal tankat ga morniti. Neč, kar gremo. Sam jaz ne vem več. Zjutraj je bilo 15 stopinj, zdaj se pa kuham tule. 10 sekund sem stal avto, tudi da sem preštel, ko ignarja moram dvignati in... Evo ga, če se vidi kaj smoker, roč mi je, ko se to vodi, če ne vem za ko, ampak tule ga malo, Logitech G29-ka. Tak da grem zdajle, po nekaj še skočim za domače, potem skočimo domu, ga ofnemo, pogledamo kak je, v glavnem tole bo definitivno boljš, ko pa tist trsto, ko ga imamo, pa polje bomo primerjali skupaj. Ajde, gremo. Tamle je blok, zdaj pa letimo direkt gor. Te tole nesemo gor, no. Težka je ta škatla, pa čelado še imam, pa tavžen stvari vam zelo za gor nesi. Tako da dvakrat ni zaređen, tako dvakrat mogo iti. Torej, tule je ta star volan trostov. V bistvu ja, je bilo res tako osnovno, ko si ga je 13 let ni jaz pač želel in sem ga dubil. Tako sem rekel, ene parkrat že je bil popravljen. Zato, ko so pedali ven popada, plastika se je polamala v glavnem. Zato smo tule fajn zrihtala, moram reči. Pa še res je, ok. Torej, to je teta zadeva zdaj, ko jo bo Damjan po moje dobu, nima še svojega računalnika, pa nima ni česa, ampak če bo imel, kdaj bo pa tole dobu. Jaz sem rekel, da ne bom ukraj vrgo. Glavni ljudje ostane tukaj. Tule imamo pa zdaj Logitehov volan. Tako da, viče se že na začetku pisno, daj mi nož. Ok. Tako sem rekel, vidi se že na začetku, ne, da je malo večja škatla, je malo več vsega je. Tako da, ok. Tole bo, to je actually full work, what? Čakaj, nimam pojma, ko pol kablo sploh naredi. Tole imamo napajan kablo, tole, ok, torej tole adapter. Tole posebej napajanje, what? Pridi ven ti. O, what? To je huge! Ja, to je ona, rekla. Ok, to je actually full work. O, what? Ok. To je actually full work. Tole bo bolan. Torej, klč, pač kuplunga, gas, bremza. Tole bo dober. Lejte to v primerjavi s tem. Lejte to v primerjavi s tem. What? Kolik je to velik? Pač iskreno. Ok, no, glih tega jaz nimam, ne, glih tega jaz nimam. Ampak ja, da se kupiti mende za 65, ali za 60 evre še on šalt hebe zrem, ta prije mogoč pol, tukaj zrem ga jaz trenutno nisem vzel, ker ga ne rabim. Če bote imeli željo, ne vem, pišite spodi, če bi bilo fajn, da si ga kupim ta prvega, moram seveda pač sprobat. Gremo naprej! Pa imamo tule še volan. O, moj bog, usnjenje. Kaj se to suče? Kuj ga lahko to zasučeš? What? 900 stopinj se ba je suče, ne? O, uj, kar ni fertik. O, moj bog, upam, da je zdaj naravno, snimam pojma, če je. Ne, ni bil. Tak je naravno. Isto imate te tipke. Na farmingu bo treba vse na novo naštimati, ampak wow! Wow! PlayStation logo. Gor, ker je drgač pač G29 je za PlayStation je tudi nared. Nisem za računalnike. Tisti, ko me poznate, vete, da sem malo večji pristaš PlayStationu, ko pa Xboxu, nisem pa drgač za nobeno konzolo. Zato, ko se mi zdi računalnik najboljši. USB je, tako da super. Aha, tu, ta kabel gre v volan noter. Tale je za, gre tule v volan noter, pa ima pa plc. Ono gre tu volan noter, za pedala, tukaj imam pa plc za šalt hebel, tako sem rekel. Ok, in piše, da otroc ne smejo imeti tega. To meni, da ne bo problem. Zdaj moram jaz ugotoviti, kolik bom to zdaj namontiral jaz na mizo. Aha, lejte.
Ja, veliko bolj pametno bi bilo, če bi jo navodila vzel. To, zdaj pa mene je strah, da pa tole ne, pa ne bo šlo čist. In imamo problem. Torej... Jaz imam problem. Ja. Ja, hvala. Če mrabo, kaj bom tam pogledal... Okej, dejmo se mi zdaj nekaj za tule spomnat. Na koncu sem ugotovil, da volan v bistvu prav fajn paše gor, sam par stvari sem mogel spremeniti, nekaj sem mogel stran dati, ko je bilo na klešči gor, priklopil sem pedale, pa ga priklopil na štrom, pol je pa moja profesionalno zalepljena naprava naredila tole. Prvo kot prvo, ne gledat cable managementa kak je, ker je... Ja, to je še kablo donga, to bi pol malo spremenil, pa tega ne rabno. Ampak, malo lepš zgleda med srim, to obljubim, tam spodi pa tak, ja, tam tak nobedno vidi. V glavnem, dal sem skupaj za primerjavo, ne, medtem ko ta se trden, fiks drži, lepo suče. Actually, ful lepo se suče. Gledaj to. To je sick. Tole honestly bolano zgleda. Tega, ja, če damo skupi po razliki, vidi se ta je večji. In temu se vidi usne gor. In to mi je všeč, tak fajn na dotik, ja pa nisem plačan, da to govorim, ampak res mi je to všeč. To mi je tak fajn, res se mi dopade, vzadi te ti gumbi so veliko tiši. Se mi ful dopade. Spodi, če pogledamo pedale, prejle, glihar sem ugotovil, da sem prejle zamišljal gas pa bremzo. To je kuplunga, to je gas, to je bremza. Pač presežem, vete koliko dolgo že jaz furam. Pa ne vem, koliko sem to zamešal. Na cesti bi bilo ful narobe, če bi to zamešal. V glavnem, dajmo tole dvoje skupaj. Tam ima še ta kabel dol. Tam bo pol ta kabel pršel tam v zadi. Tak tam, iz za mize, pa tukaj noter. V glavnem, men se zdi, da sem naredil veliko nadgradnjo. Sploh pol, če on še kdaj me ono zašalta zrem, to se mi zdi, da bi v farmingu tako fajn šlo, sam ne vem, koliko bi pol enkrat bloku 24 predstav nima tisti, smo imamo 6 ali 7. Glavnem, moram se še naučiti, ko točno so te ti gumbi, to imel po moje za kamero, zoom in zoom out. To bi se znal narediti. V glavnem, velik več buttonu je tukaj, ko pa jih je tam bilo. Velik bolj zgleda, vsaj men se tako zdi. Upam, da bo velik bolj koristen, stestiral, ga bomo pa na ta prvim streamu. In če bo to vse posreč, bo to jutr. Ajde! Če ste v video posnetku uživali, upam, da se niste pozabili naročiti spodaj, upam, da niste pozabili lajkati. In ja, se vidimo v naslednjem videu. Adio!